Nahajamo se v Sokolskem domu Škofja Loka, jaz pa sem Agata Pavlovec, koordinatorica razstavnih dejavnosti. V naših prostorih se letno odvije več kot 200 različnih dogodkov, kulturnih prireditev, razstav, koncertov, konferenc, posvetov, pa raznih slovesnosti in sprejemov. Sokolski dom je torej prostor srečevanja, kulture in umetnosti. Je zbirališče domačih, kulturnih, društev in organizacij ter izmenjevalnica kulturnih zamisli z umetniki iz v bistvu cele Slovenije in pa tudi iz tujine. Pri izložbi domišljije sodelujemo že od samega začetka. V naših prostorih gostimo fotografe iz Škofje Loke, Sevške in Poljanske doline. Letos v tem prazničnem decembru sodeluje na razstavi kar 12 fotografov z fotografijami in pa tudi z fotokolaži. Kje nas najdete? Najdete nas v bistvu na koncu mesta, tam blizu Poljanskih vrat. Na eni strani imamo kino Sora, na drugi strani pa zgradbo občine Škofja Loka.